Toyota tu v Amsterdamu predstavlja svojo prihodnost. No, seveda ne samo svoje prihodnosti, ampak svoje videnje prihodnosti avtomobilizma oziroma prihodnosti mobilnosti nasploh. In seveda ne boste presenečeni, če vam povem, da se Toyotino videnje prihodnosti bistveno ne razlikuje od prihodnosti, kakršno si zamišljajo druge avtomobilske znamke. Je pa vendarle res, da se Toyota v to novo prihodnost podaja razmeroma dobro pripravljena. We're confident because we see it as a natural expansion of today's business. It's not like we stop being a manufacturer and distributor of cars and become some sort of startup mobility provider. We're already one of the biggest mobility companies in the world. And we think we're very well positioned, not just because of the product strength that we have in low emission technologies, but also because of the foundations that we've been putting in place. I think what makes Toyota a little bit more well qualified is some of the investments that we've made in the last 5 years or more around Toyota Connected. So we put a lot of energy into data analytics, particularly vehicle data coming from the cars as the data communication modules will operate. We believe we can use this as a competitive advantage. Toyota se je torej naučila, kako to delata Google in Apple, se pravi, kako delovati kot veliki brat. A tako kot nam piškotki lajšajo naš računalniški vsakdan, bomo uporabniki s prodajo naših voženj Toyoti vendarle deležni določenih koristi. We know how you drive, where you drive, how hard you drive, how fast you drive, how much wear or tear on the vehicle this is creating. And that means we could offer you a very bespoke maintenance package or insurance package that's unique to the way that you own or you use the vehicle, that's more effective and intelligent or efficient for you than just taking one off the shelf that says anybody can buy the same, whether they're doing 60,000 kilometers a year or 10,000 kilometers a year. So this is one area where I think Toyota is particularly proactive versus some of our competitors. Koristi pa se bodo še posebej izrazito izražale, če se bo stranka odločila, da pri Toyoti avtomobila ne kupi, ampak se s to japonsko znamko, ki deluje praktično čisto v vsakem kotičku sveta, dogovori, da mu zagotovi mobilnost v vsakem trenutku. Na kakršenkoli način že, se pravi v vozilu, kakršno je za dani trenutek najbolj primerno. Se pravi, da bo stranka imela na voljo tako družinske kot terenske in športne avtomobile, pa tudi vse možne shuttle prevoze po mestnih jedrih ali pa skiroje in podobne vozičke zadnjega kilometra. Toyota zdaj stopa v drugo fazo. Po večjih letih raziskovanja na različnih trgih z različnimi lokalnimi carsharingi, zdaj uvaja blagovno znamko Kinto. In lahko spomnimo, da Toyota v Sloveniji že predstavila storitev Drive Me, se pravi carsharing za poslovne uporabnike. No, ta carsharing se bo postopoma preimenoval v Kinto. Slovenci smo lahko veseli, da je prihodnost Toyote, prihodnost Toyotinih mobilnostnih storitev v rokah Slovenca, Toma Fuchsa, drugega človeka Toyota Motor Europe. Leta 2030 bojo prihodki iz cele mobilnosti bojo več kot 1/3 prihajali iz nove mobilnosti in manj kot 2/3 prihajali iz tradicionalnega poslovanja. To je tisti potencial, v katerega mi gledamo in del katerega hočemo biti za svojim poslovanjem. Posel je seveda še povsem na začetku. Pri Toyoti mislimo, da se bo zadeva spremenila, ko bojo te avti dejansko robotaksiji, ki se bojo vozili okoli brez voznika. Takrat bo ta posel postal pomemben posel in takrat hočemo biti mi zraven. Seveda, da bomo takrat zraven, ko se bo to zgodilo, moramo delati na vsakmu od teh elementov. A kje konkretno bodo ustvarjali zaslužek? Vse usluge, kjer bomo uporabljali avto, nekdo bo moral biti lastnik avta, nekdo bo mogel s tem avtom upravljati, nekdo bo mogel še vedno ta avto servisirati, čistiti, napolniti in mi bi radi prevzeli to vlogo ne samo kot avtoproizvajalec, ampak tudi kot operater in lastnik teh vozil. Biti samo operater si preveč ranljiv, biti samo proizvajalec si preveč ranljiv, da si prava mobility company oziroma podjetje, ki se ukvarja z mobilnostjo, moraš prevzeti večji del poslovanja. Boste rekli, da vse to ni nič novega, da takšne ponudbe obljubljajo vse znamke, a Toyota je v tej novi mobilnosti že našla svojo nišo, svojo lastno vlogo.
mi ne želimo konkurirati Uberju, Grebu ali pa Didiju, zato smo tudi investirali v te firme, da sicer razumejo, kaj delajo in da tvorimo neka bodoča partnerstva z njimi, vendar pa kot naš brand promise pravimo inkluzivne, se pravi, iščemo rešitve tudi za starejše ljudi, za ljudi z zmanjšano mobilnostjo, za otroke, kjer so že danes potrebe po mobilnosti in jih nihče ne pokriva. In ravno v tem vidimo našo priložnost, da postavimo nove storitve. In največji globalni avtomobilski igralci se strinjajo, da je prihodnost v gorivnih celicah. In ponovno je tukaj Toyota v zavedljivem položaju. Predstavljajo namreč že drugo generacijo avto na gorivne celice, limuzino z oznako Mirai. Ta impresiven avto ta hip za Slovenijo še ni zanimiv, saj ga nimamo kje napolniti z vodikom. A naj spomnimo, da analitiki predvidevajo, da bodo gorivne celice postale zanimive že zaradi elektrifikacije gospodarskih vozil. Namreč, če hočemo zagotoviti smiseln doseg električnih kombijev, avtobusov in tovornjakov, moramo vanje ugraditi nesmiselno veliko zalogo baterij. Vodikovi rezervoarji lahko elektriko zagotovijo na enostavnejši način. No, na amsterdamskem dogodku, pa imenovan z japonsko besedo Kenshiki, ki v prevodu pomeni vpogled, smo videli tudi priključno hibridnega Rava, pa tudi nove športne Toyote, 2-litrsko Turbo Supro, športno našminkane Corole, a v srednje mesto je rezerviral novi Yaris Gazoo Racing. No, tokrat pa res ne gre samo za več konjev in za tršo zmeti. Yaris Gazoo Racing je povsem namensko narejen dirkalnik za na cesto. S precej bolj izrazitim nosom, z izdatno znižano streho, ki je karbonska, in pa predvsem s 4-kolesnim pogonom. I know it's only a sketch, but you can clearly see this is not just a Yaris with body cladding and a raised suspension. It's an entirely new and distinctive BSUV model. No, pobliže smo spoznali tudi Lexusovo električno prihodnost, koncept LF30. A še posebej so nam padle v oči pnevmatike, ki so jih za Toyoto zasnovali sosedje iz Luksemburga pri Goodyearu. Pnevmatika je posebej inovativna zaradi majhnih peresc, ki za ta električni avto upravljajo termodinamično funkcijo. Spoznajte to gumo od blizu in iz ust avtorja. Sicer pa naj še enkrat spomnimo na že skoraj četrt stoletja znano dejstvo, da hibridi v osnovi ne potrebujejo električne polnilnice, polnijo se sami. In za koga so primerni, pokaže ta resničnostni test.